V času, ko se vsi ukvarjamo z raziskovanjem samega sebe in ko se v nas prebuja zavest, da je naravno pridelano najlepše in najboljše, se tudi v tekstilni industriji rojevajo znamke, ki dihajo z naravo. Tej filozofiji sledi tudi Bianca Žvorc Moris, ki je pred leti razvila naravi prijazno znamko bioloških oblačil in dodatkov za dom Bizi Eko. Trdna volja in ustrajnost jo je pripeljala do zaključka, da je za lasten obstoj nujno potrebno slediti in bivati v sožitju z naravo. Z razvojem lastne znamke se je odločno postavila po robu multinacionalkam, ki nas dnevno zastrupljajo svojo željo po potrošnji. Vse, kar mi imamo, je na primer biološko pridelani bombaže in lan, pol uporabljamo poštena trgovina, fair trade, lokalno vse Slovenije izdelano. Ne. Nekaj stvari imam sicer, ko pomagamo v Afriki in vasi, po mojem si že to slišala, v vasi mitu. Drugače pa, no, fejs mi je tudi važno ta element, da je naravi prijazno, živalim prijazno, ne, da je veganom prijazno, pa tudi otrokom prijazno najbolj. Ne. Ni barvil, ne. Zdaj, na primer, barve, ko uporabljamo, ko tiskamo gor, to je na primer na vodni podlagi, pol pa imamo rastlinske barve, pa tole, ko meni zdaj tule gor oblečeno, ne, to je na primer bombaž, kateri zraste že te barve. Poleg skrbi za zdravje se znamka od drugih razlikuje tudi potem, da v proces izdelovanja vključuje različne ljudi, ki radi ustvarjajo, se pri tem zabavajo in hkrati pomagajo. Bianca je prepričana, da imajo zaradi tega njeni izdelki dodatno vrednost. Vsekakor pa je za nošenje izključno bioloških oblačil potrebno tudi razumevanje drugih elementov, saj gre za način življenja in ne modno muho. Prvo začne s hrano. Pa pol vidiš, ne, organizem se navadi na bio prehrano, ne, rajši od babice svoje kupiš oziroma vzameš, ko pa naprimer iz trgovine, ne, velike. Pol ena te stopnje dalje je ta naravna kozmetika, ne, naprimer oblačila, postelina, ne, spodnje perilo, to pa je na tvoji koži 24/7. Koža je ful organ, ker je aktiven. To vse ti je največji organ. Ja, ne? Največji organ imaš in vse to ti posrka noter, ne. In dosti ogromno ljudi razume še bio prehrano, ampak pol mi govori, ja, oblačila so pa larifori, ne. Ampak teh je vedno več alergij. Po dolgoletnem raziskovanju je naletela na različne doktorate in raziskave, kjer so razglabljali o učinkih različnih materialov, pridobivanju le-teh in izkoriščanju delovne sile. Bolj ko se je poglabljala v študije, bolj je razumela, da je pri vsem pomemben izvor, zato jo je pot kmalu zanesla na prave tirnice. To je zelo en taki veliki globalen problem, ne, ko se je pojavil. Ne. Dočim mi tam spodbujajo eno tako izkoriščanje ljudi, ne, s tem, da kupujemo izdelke, kateri niso slovenski oziroma evropski, ker so pač bolj poceni, ne. Po drugi strani sami sebe zastrupljamo, ker naprimer to more priti na ladjah od ful daleč letalih, to pošpricajo, ne, ker to je bio, mislim, to je material, kateri pač zgnije, ne. Pri ustvarjanju uporabne mode, narejene izključno v Sloveniji, je vedno zvesta naravi, zato so njeni izdelki zdravju prijazni. Izdeluje otroške igrače, elemente za dom, spalni program, copate, kape in ne nazadnje tudi oblike, tako za malčke kot odrasle. Angleški malo vintage stil mi je taki brezčasen. Ta srednjoevropski stil, veš, tudi se malo pogledujem, ne, naprimer z Oktoberfestom, ne, tudi to mi je naprimer všeč, da je malo bolj bogato, ne. Tako da je ta ena kombinacija teh vseh stvari. Ne. Materiali pa morajo vezno biti, ne, perfekcija.